izenačenje na 1:1, strelec za Krko, 4:24 na... su višio prednost proti Zavrću. Še jedna napaka, tokrat Filipovića, nevaran napad Zavrća. To je priložnost in izenačenje! Izenačenje v ljudskem vrtu! Glavica pa strelec! Mariborčani so bili kaznovani za preveč ležerno igro, za premalo zbrano igro tudi na in prišla je kazen. Tukaj je storil napako Filipović. Glavica, kot da bi pričakoval nekaj podobnega, takole potem preigraval in z natančnim strelom premagal Jasmina Handanovića. Potem, ko Zavrča praktično ni bilo nikjer v ljudskem vrtu, pa so gostje vendarle prišli do zadetka. Tretji gol Dejana Mertl. Mislim, da želi dopovedati Žgancu, da bi morali njegovi soigravci menjati 11 metrov za Zavrč in gostje vodijo. Gostje vodijo. Začetek 9. minute, 11 metrovke je bil Riera. Takole je strelom po sredini premagal Jasmina Handanovića. No in sedaj morajo Mariborčani zaigrati na vse ali nič, kajti med domačimi navijači Maribor nima pravih rešitev sedaj. Napaka Handanovića oziroma Šulerja, priložnost spet za Zavrč, ki vodi 3:1. 3:1 vodijo gostje. Zadel je Patrović. Kakšen šok sedaj za vijoličaste. Veselje seveda v gostujočem taboru. Maribor deluje danes povsem razglašeno, koliko napake se je prikral s Šulerjem. Odlično je utekal Patrović, natančno streljal, prekratek je bil Handanović, na napačni nogi ga je ujel mali zadetek iz povsem nenevarne situacije. Pa je Rogač, ki je prekinil napad Maribora. Tavares. Res slabo Tavares, Tavares za Mendija, 2:3. Jean-Philippe Mendije zadel, Marcos Tavares pa ključen mož Mariborci. Tule pa se je imenitno znašel po odbiti žogi, krasno je podal Jean-Philippe Mendijo, ki je bil na pravem mestu. Dovolj odločen v tem skoku, dovolj visok za obračunu. Ibrahimi Bajde, prednizek je bil Bajde. Posledoval je Antić, do žoge Kapka. Kapka preigrava, Kapka strelja! Krasen zadetek! Marvan Kapka, velemojstrsko! Najlepši trenutki tega obračuna so pravkar rezerva Kapka. Takole je prestregal žogo, krenil napad, streljal z 21 metrov in to kako streljal. Imenitno, natančno, opazil je, da je malce izrad Dominik Picak in rezultat je sedaj 3:3. Potem, ko so Mariborčani zaostajali z ena... preblizu vratom, tam pa je bil seveda Aleksander Šeliga. Šporar, ena redkih izgubljenih žog Andraža Šporarja, Borise Burgič. Burgič in Arčon, Arčon Džuzdanović v priložnosti in Gorica vodi! Gorica vodi sredi Ljubljane!
Lepa akcija gostov. Doda, ustrezno je to potezo spremlja Martinović. Burgić, priložno za Gorico. Cvijanović in nič proti dve. Nič proti dve v Stožicah. Tekma je odločena. Olimpija bo doživela še tretji poraz v tej sezoni. Kaj ti, le še minuta je ostala do konca. Trikrat izgubila v tej sezoni in vselej z nič proti dve na domačem igrišču. Podaja Burgića, odkril se je Cvijanović in izkušeni Cvijanović je dobro zaključil ta napad modro-belih silovitim strelom prek še lige, pod prečko za nič proti dve in za konec